V petek je na Ptuju nastopil Gibboni. Žal nam od hrvaškega pevca ni uspelo dobiti izjave, je pa o koncertu spregovoril glavni organizator, Pavel Magdič. V Sončnem parku pri Dominikanskem samostanu na Ptuju je koncertiral Gibboni. Hrvaški pevec je skupaj z vrhunsko spremljevalno zasedbo navdušil okrog 1500 obiskovalcev koncerta. Obisk je dober, mogoče bi bil 1. septembra še nekoliko večji. Nažalost, zaradi bolezni smo morali koncert prestaviti, ampak super odziv, vsi zadovoljni, predvsem publika. Gibboni se je zelo približal publiki in jih je nekajkrat osebno nagovoril. Z obiskovalci je vzpostavil prijateljski stik in glasbenik, ki letos obeležuje 35 let kariere, se jim je za obisk zahvalil s približno 2 uri dolgim koncertom. Želimo si privabljati atraktivne izvajalce, da naš koncept enkrat na leto pritegnite enega velikega, bom rekel, priznanega izvajalca. Pije vodo, po domače povedano, radi prihajajo sem in odziv publike je dober. To pa je to, kar si želimo. Organizatorji so zabihali rokave in so na čudoviti lokaciji izpeljali vrhunski glasbeni dogodek na Ptuju. Ja, zagotovo je kar zalogaj, ampak z ekipo, katera je, smo jih kos in mislim, da pa so ljudje tisti obiskovalci, kateri morajo povedati, kako so zadovoljni s tem, koliko vidim so in to je to. Gibboni je s svojimi izrednimi uigranimi glasbeniki izvedel vse največje hite, ki združujejo elemente roka, moderne pop glasbe in dalmatinskih ljudskih pesmi. Svojo glasbo je očaral večino obiskovalcev ptujskega koncerta, ki so z enim najbolj priljubljenih in vplivnih glasbenikov na območju nekdanje Jugoslavije v en glas zapeli večino njegovih dobro znanih pesmi. Šlo je za izreden koncert in nepozaben glasbeni večer.